Sem Marjan Lenart, upokojenec. Ukvarjam se z proučevanjem rastlin, predvsem pa rastlin, ki rastejo v Gorjancih. Današnje predavanje bo predvsem cvetje Gorjancev. Lansko leto smo imeli že en del teh predavanj, kjer smo obravnavali cirka 90 vrst rastlin. Sedaj pa bo še nekako drugo to predavanje, pa bo še ostalih nekaj 90 rastlin. Čeprav je v Gorjancev veliko več rastlin. Moj namen je ta, da se znanim člane o tem, kakšne so te rastline, kako se imenujejo, pa med tem tudi, zakaj jih lahko uporabljamo, predvsem pa tudi to, ali so zaščitene rastline, ker vseh seveda ne smemo nabirati, ker predvsem pa rastline ne bojo okras v naravi. Hvala lepa. Natrgal zate, dekletja na Gorjance bova šla. Najlepše rože bova.